Na vrsti je rubrika namenjena spolnosti. Kaj so afrodiziaki, katere poznamo in ali so za naše zdravje škodljivi, nam bo povedala seksualna terapevtka Vesna Jarc. Seksualno terapevtko Vesno Jarc smo vprašali, kaj pravzaprav je afrodiziak. Se pravi, afrodiziak, ne, se pravi, ljudje se s tem ukvarjajo že pravzaprav odkar človeštvo obstoja, ne, se pravi, si želijo zboljšati svojo reproduktivno funkcijo. In afrodiziak je pravzaprav vse tisto, kar poveča spolno poželenje. Med najboljše pospeševalce spolnega slaž štejemo hrano. Kar je tisto, kar deluje pravzaprav pri afrodiziakih, je, se pravi, so razne sestavine. Ne, če gremo pogledati zopet, ne vem, ostrige so zelo znan afrodiziak. Zakaj? Zato, ker ostrige vsebujejo veliko cinka. Cink pa je zelo pomemben za proizvodno testosterona. Med najbolj priljubljene prehrambene afrodiziake štejemo še kaviar, šampanjec, čokolado in nekatere druge. Vesna pravi, da so se v sodobnem času razvili tudi sodobni afrodiziaki. Zdaj novejše raziskave pravijo, da so zdaj močnejši afrodiziaki danes, ki delujejo, se pravi je denar, moč pa inteligenca. Jaz bi tukaj še dodala mogoče humor. Ne, je zelo pomembno, ne, zakaj, ker humor sprošča, ker se smejimo in dober smeh pomeni, da smo 45 minut potem sproščeni. Pri uporabi sintetičnih moramo biti zelo pazljivi, saj so lahko pri napačni uporabi tudi zelo nevarni. Zelo nevarna je španska muha, zato ker sploh prevelika uporaba španske muhe povzroča vnetje urogenitalnega trakta, težave z ledvicami, pri moških včasih tudi neplodnost, ne, tako da tukaj več ali manj se to odsvetuje. Kar se tiče raznih tablet, kot so recimo Viagra, Levitra, Cialis recimo, ne, ne delujejo pri vseh, ampak še vedno zopet je v ozadju, vedno mora biti to poželenje, želja za nečim, ne? Ker če tega ni, se spolni ud pač ne bo po konci postavo. Na trgu so tudi žvečilni gumi, ki veljajo za spolni stimulans oziroma afrodiziak. Pa res delujejo? Ja, odvisno, kaj se v teh gumijih nahaja. Ne? Zdaj, če so te vitamini, če so določeni minerali, ki so pomembni, pa če verjameš, da to deluje, ne, seveda bo to delovalo. Ne? Deluje vse tisto, kar verjamemo, da deluje, ne? Ali pa si želimo, da bi delovalo. Ker sva z gospo Vesno pravkar zaključili debato o afrodiziakih, sem se odločila, da bom enega izmed afrodiziakov probala kar sama. Da bom enostavno videla, če stvar deluje. Pa ne, da bi resnično potrebovala to, ampak izključno iz radovednosti. Ampak na žalost vam bom svojo izkušnjo povedala naslednjo sezono, kajti s to oddajo se od vas poslavljamo z nasveti gospe Vesne. Jaz upam, da ste bili z njimi zadovoljni oziroma ste marsikaj dobrega izluščili. Jaz vas lepo pozdravljam, želim vam lepo poletje in pa seveda obilo dobrega seksa. Adio. Če te liči gumi zares delujejo kot poživilo, zakaj potem ne bi bil kar vsak dan afrodizičen dan? Uživajte!